Meseca marca obeležujemo kar 2 dneva, ki slavita pisano besedo. Prvi literaturo, drugi pa poezijo. Vsaka nas lahko nagovori na svoj način. 5. marca smo tako praznovali nacionalni dan branja in ob tej priložnosti smo v novomeški knjižnici povprašali, kakšne so bralne navade Novomeščanom, tako mlajših kot tudi starejših. Otroci, pa ne samo otroci, tudi mladostniki in starejši še vedno berejo, ampak berejo na drugačen način. Več je tega branja s preletavanjem besedila, ko uporabniki iščejo neko informacijo hitro in jo želijo tudi hitro uporabiti, kot pa nekega doživetega oziroma poglobljenega branja. Opaža, da branje pri mlajši generaciji predstavlja tudi nek napor. In pomembno je pri nas starejših, da mlade podpiramo, da jih spodbujamo pri branju, torej da jih spodbujamo, da najdejo nek svoj žanr, nekega svojega najljubšega avtorja. In pa seveda, kar je pa najbolj pomembno, da smo jim vzor, ne. Otroci, ki rastejo s knjigo in pa ki odraščajo v družini, kjer se veliko bere, te imajo tudi boljše bralne navade, ne. Kako pa je pri tistih nekoliko starejših? Starejši bralci, ki pa imajo že potletko tudi malo daljšo kilometrino, pa jim branje ne predstavlja več takega napora in pa tudi predstavlja v bistvu lahko že užitek. Na oddelku za odrasle v zadnjem času opažajo večje povpraševanje po naslovih slovenskih avtorjev. Je v zadnjem času zelo veliko povpraševanja po na primer romanih Tadeja Goloba, sploh po zadnjem romanu z naslovom Brezno, Irene Svetek, Tam, kjer plešejo tulipani. Potem zelo popularne so biografije. Tukaj ne moremo mimo biografije Anite Ogulin, pa biografije z naslovom Gringo Loco. Ko smo že pri biografijah, tudi knjiga oziroma roman Belo se pere na 90 je v zadnjem času zelo popularen. Svetovni dan poezije pa sovpada s prvim spomladanskim dnem, torej 21. marcem. O poeziji smo se pogovarjali na novomeški gimnaziji, ki jo je v njeni 280-letni zgodovini obiskalo kar nekaj pomembnih pesnikov, med njimi tudi Miran Jarc in Dragodin Kete. Ja, ko razmišljam o poeziji, se vedno spomnim misli Borisa A. Novaka, ki pravi, da je poezija čudežna preproga, ki nas popelje v otroštvo. Mislim, da ni to samo čudežna preproga, ki nas popelje v otroštvo, ampak res so najgloblje globine naše duše, našega sveta, našega uma. Kakšen odnos imajo do poezije novomeški gimnazijci? Zdi se mi, da je res lep način, kako se izražati. Ne glih pišem, ne ustvarjam, ampak se mi zdi pa zelo velika umetnost. Zelo lepo se mi zdi, da je tako prebrati kakšna taka lepa misel. Poezija je res nek čudovit način, da izražaš svoje čustva, da poveš nek svoj vidik, kako vidiš svet. Rad berem poezijo, ker mi je všeč, da so včasih nekakšna globoka sporočila zakrita oziroma jih je treba nekako odkriti. Vedno si želim, da bi tudi dijaki vzljubili poezijo, številni jo vzljubijo, tudi sami ustvarjajo, pišejo, vendar pa v tem času hitenja družbenih omrežij, vsega tega instantnega, poezija morda je potisnjena nekam na obrobje. Kljub temu pa je pred naš mikrofon stopilo nekaj gimnazij, ki pišejo tudi svoje pesmi. Večinoma, če pišem bolj tako humorne pesmi rada, poezijo, tako bolj za smeh pa tako. Obožujem pa tudi mogoče malo bolj globoko poezijo, malo bolj žalostno, samo take pa pač ne pišem glih. Ne znam najti razloga, zakaj se človek ukvarja z umetnostjo. Se mi zdi, da je to bolj neka nuja, ki pride znotraj osebe. Pri umetnosti ne gre kot pri vseh ostalih stvareh, ne moreš se zanašati na logično neko obrazložitev, ampak gre v bistvu za neko
kako bi temu rekli, čutno zaznavo, ki jo pač oseba mora dati ven iz sebe. Meni poezija že od nekdaj pomeni zelo veliko. Predstavlja mi neke vrste izhod iz resničnega življenja, nekaj, o čemer sem lahko zelo ustvarjalna, v kar se lahko potopim in to delam ure in ure. Predstavlja mi neke vrste terapijo, tako branje poezije kot pisanje poezije. Zelo rada se vključujem tudi v kakšen natečaj poezije. V lanskem letu je za svojo pesem prejela tudi nagrado. Prva pomoč je rešila življenje. Vsakemu lahko se nezgoda pripeti. Priteče kri, nas zaskrbi, potrebno je izvajanje prve pomoči, nauči se je tudi ti. Oživljanje pomembna je stvar. Bodi car, naj ti bo mar, o uporabi defibrilatorja se poduči, ter se 5 točk nujnega ukrepanja nauči. Dihaj in bodi zbran, reši življenje, reši dan, pomoči poškodovancu bodi predan, zbudi možgane, če tudi si zaspan. Dobra pomoč je vredna deljenja. Naredi razliko, rešuj življenja. Varnost, odzivnost, dihalna pot, zaporedje ponovi, da ne bo zmot. Na koncu še dihanje, krvni obtok, nauči se vseh, pomen je globok. Odziv in ukrepanje ter naš načrt, prav ti so pomembni pri prvi pomoči. V situaciji, ker gre za življenje ali smrt, bodi heroj in na pomoč priskoči. Poezija kot umetnost vsekakor nagovarja predvsem čustva, a pesem, ki smo jo slišali, dokazuje, da je lahko ta zvrst tudi nosilka znanja, celo takšnega, ki rešuje življenja.